Treba je le začeti, če želite uspeti in ne si samo želeti, ker vi lahko dosežete vse, kar hočete in želite. Če za to trdo delate, lahko vse dobite. Zato se zbudite in v roke vzemite, da na koncu dneva sladko zaspite in svoje sanje ulovite. Mišica to ve. Napadajte vse, česar se bojite, napadajte vse, česar si želite, napadajte vse, da sanje ulovite, ker če ne boste napadali in se borili, se ne boste nikamor premaknili. Zato bodite kot riba, ki se vedno giba in nikoli ne počiva, ker če se ustavi, jo večja riba zagrabi in poje, ker mišica to ve. Dosti je bilo izgovorov in praznih obljub, dosti je bilo trpljenja, sedenja in časa izgubljenega, dosti je bilo obsojenja drugih ljudi in se smiliti samemu sebi. Danes se odločite in začnite, da svoje sanje zgradite. Vem, da je težko začeti, ampak še težje je pa sanjami umreti. To pa ja! Ne sodite knjige po platnici in ne sodite ljudi, ker njihove zgodbe ne poznate in ne veste, kaj so pretrpeli in kaj vse so doživeli. Brezdomec na ulici je lahko bolj radodaren, prijazen in spoštljiv, kot pa milijonar, ki je vse dobil in vam ne bo pomoči ponudil, ko jo boste potrebovali, zato ne ocenjujte ljudi po izgledu, ker vsak od nas si zasluži možnost in priložnost, točno to. Ta mikičizem je za mojo mamo, ker vsak od nas ima eno samo. Zato jo spoštujte in cenite, ker vas je rodila, vzgojila in za vas bi vse naredila. Ne pozabite tudi na očeta, ki vas podpira in bodri v vsaki situaciji. Zato imejte radi svoje starše in jim to tudi pokažte. Skromnost je lepa čednost, če v majhnih stvareh vidiš vrednost, ker veselje, dobrota in hvaležnost ne koštajo nič in veljajo več kot denar in kič. Zato ne preganjati materialnih stvari, ostanite skromni in hvaležni, ker najbolj pomembno je, da ste zdravi, siti in s pozitivo nabiti. To pa ja! Ali ste pripravljeni stopiti iz povprečja in pustiti svoj pečat na tem svetu? Ker vsi imamo iste možnosti in sami si ustvarjamo priložnosti, da pridemo do željene prihodnosti. Zato ne čakati, da vam uspeh pade z neba, ker to se samo v pravljicah dogaja. Raje svojo pravljico napišite in svoj uspeh poiščite, ker imate vse potrebščine in veščine, da sreča nikoli ne mine. Dobro jutro, Slovenija! Danes je čudovit in krasen dan, zato ker življenje živimo, dihamo in se množimo. Zato danes naredite nekaj, kar vas bo srečilo. Naj bo to šport, šoping, sprehod, kavica, s prijateljico ali kino s svojo simpatijo. Ker glavno je, da se imamo v življenju fino. In bodite kot vino, ki z leti zori, lepše diši in pridobiva na ceni. To so Mikič sistemi. Dobrota ni sirota, kot ljudje govorijo, ker če pomagamo, dobro delo naredimo in s tem človeka osrečimo in razveselimo. Zato si pomagajte med sabo, da ne boste imeli vest slabo in spoštujte se, ker vsi smo krvavi pod kožo. Imamo čustva in premislite, kako bi se vi počutili, če bi ljudje grdo o vas govorili. To pa ja! Z vami je spet mišica, ki vam sporoča, da vas ima rada. Ja,
Rad vas imam in tega me ni sram. Zato tudi vi povejte danes osebi, da jo imate radi. Naj bo to mama, oče, prijateljica ali sodelavec. Ker ljubezni ni nikoli odveč in je boljša kot meč. To pa ja! Ste že kdaj videli Supermana, da bi stokal? Se morda Indiana Jones kdaj pritožuje? Ali James Bond kdaj obtožuje druge zaradi svoje življenjske usode? To se ne bo nikoli zgodilo, ker junaki in superheroji so vedno pozitivni, ustrajajo in nikoli ne odnehajo, tudi ko je težko. In tako pokažejo svojo veličino, zato bodi junak tudi ti, ki doseže vse, kar si želi. To pa ja! Če hočete življenje brez strahu, se ne boste nikamor primaknili. Strah je čustvo, ki te lahko osvobodi in pokaže pot do lepših stvari, če ga znaš premagati. Ker v coni udobja je lepo in strah hoče, da tam ostanemo. Zato se za njega ne zmenite in to vseeno naredite. Ker le to vas bo srečilo in le tako boste napredovali in boste vedno nasmejani. To pa ja! Pogum se rojeva, ko nekaj naredimo, česar se bojimo in šele ko to osvojimo, vidimo, da ni tako strašljivo, kot se nam je zdelo. Zato vsak teden nekaj naredite, česar se bojite, ker s tem se strahu osvobodite in razbremenite in za nagrado pojejte, ko sladke pite. Haha! Ne morete posaditi semena kumare in čakati, da bo zrasla banana. Tako kot ne moremo biti negativni in pričakovati pozitivne stvari, da se nam bodo zgodile in nas osrečile. Kar boste posejali, to boste želi, zato sadite pozitivo, vzorno vedenje in lepe misli, ker le tako boste v duši čisti. In želi boste dobroto in osrečili siroto. Moja mama mi je vedno govorila, sine, uzdaj se usej v svoje kljuse. To pomeni, da vedno računaj samo na sebe in ne čakat na ljudi, da bi pomagali ti, ker to se redko zgodi in za svojo srečo smo sami odgovorni. Bodite pozorni, kam vlagate energijo, trud in čas in ne pozabite nase, ker vsak skrbi sam zase. Zato poskrbite, da bo vam lepo, ker le tako bo življenje sproščeno in ne pozabite osrečat ženo. Haha! Imej rad samega sebe, to je moj nasvet za tebe, ker le tako oddajaš pozitivno energijo in samozavestno kemijo. Zato se negujte, spoštujte in vsak dan napredujte, ker najboljša naložba je investicija vase. Da preskočimo hude čase, ker vse da se doseči, če sam seb všeč si. Haha! Bodite vsak dan hvaležni za zdravje, družino, prijatelje, streho nad glavo, toplo vodo, hrano in ostale reči, ki ste jih deležni, ker le tako boste srečni. Hvaležnost je odlika velikih ljudi, zato bodite hvaležni tudi vi. Za vse dobrote, ker na svetu obstajajo sirote, ki tega nimajo in ne poznajo, zato ne meči stran hrano. Haha! Sol in sladkor izgledata enako, zato pazi, komu zaupaš, da ne narediš napako, ker potreben je čas, da človek pokaže svoj pravi obraz. Zato raje osredotočite se na sebe in svoj napredek, ker uspeh je redek. Ker če bi bilo lahko, bi vsak imel svojo vilo in barko. Zato deli trdo, ker dosežeš lahko karkol. To pa ja!
Današnja misel dneva je, da nikoli ne izgubite upanje v sebe in iz vsake temačne plati potegnite le najboljše stvari, ker življenje te uči, utrdi in se v sekundi lahko na boljše spremeni in situacija se obrne, ker dobro se z dobrim vrne, ker upanje umre zadnje, zato se pripravi na bojevanje. Nič tazga! Naše telo je eno samo in kakor z njim ravnamo, tako bomo izgledali in se počutili. Kar bomo vložili, to bomo dobili. Zato jejte hrano zdravo, pejte v naravo, da zbistrite glavo in telovadite vsak dan, da odženete zdravnika stran. In le tako vas nikoli ne bo sram, ko boste ljubico prpelali dam. Ha ha! V vaše življenje bo prišel kdaj Golijat, zato da boste našli Davida v sebi, ker vsak od nas ima bojevitega duha in v vsakem od nas se skriva vitez, ki čaka, da ga osvobodite in brez strahu zaživite. Zato se spopadajte z vsem, česar se bojite. Strah naj bo vaša motivacija, ker premagate lahko tudi največjega nasprotnika, če verjamete v sebe. To pa ja! Nič vas ne košta, da postanete prijazna in pozitivna oseba, ki na življenje optimistično gleda in živi in je poln samozavesti. Ker življenje je prekratko za slabo voljo, zato vsako jutro, ko se zbudite, se nasmejite, ker živite. Razmigite svoje rite in nov dan pozitivno začnite, pa pojejte malo sladke pite. Vsak dan si postavite prioritete in naredite vse, kar morate, ker če stvari prelagate, ne boste nikamor prišli. Zato prevzamite odgovornost za svoje stvari. Besede, dejanja in odločitve, sanje in svoje življenje. Ker nismo več otroci, da bi kazali s prstom in obtoževali druge ljudi za naše skrbi in težave, ampak raje poiščite rešitve ta prave. Kar nas ne ubije, nas samo utrdi, zato ostanite vedno pozitivni. Vsako jutro za dober začetek dneva si ponovim 4 stvari, ki mi pomagajo pozitivno živeti in v sebe verjeti. Danes bo čudovit, nasmejan in pozitiven dan. Rad se imam, cenim se in dosežem lahko vse. Hvaležen sem za svoje zdravje in za vse, kar imam, ker nikoli se ne predam. Verjamem v sebe in svoje sanje in trdo bom delal zanje, ker zmagovalci se ne rodijo, ampak se naredijo. Zato zdresirajte svojega notranjega duha, da v sebe zaupa, to pa ja. Trdo delo, to je ključ do uspeha. Razmišljanje, to je izvor moči in modrosti. Imejte čas za igro, ker to je skrivnost mladosti. Imejte čas za prijateljstvo, ker to je pot do sreče. Imejte čas za hobije, ker to je vaše sproščanje. Imejte čas za smeh, kajti to je glasba duše. Imej čas, da ljubiš in da te ljubijo, ker to je smisel življenja. Ha, ha! Vsak vzpon v življenju je težak, ampak pogled z vrha je pa neprecenljiv in zelo zadovoljiv. Ker ti pove, kaj vse si prestal in kako trdo si garal, da si ga osvojil in na koncu zadovoljstvo si dobil. Ko vsi so govorili, da ti ne bo uspelo, si stisnil zobe, požvižgal si se na lažne govorice in neresnice. V sebe si verjel in na koncu si uspel. Zato plezajte vsak dan, borite se za svoje sanje in verjemite vanje, ker kdor sadi ta žanje, to pa ja!
Dobro jutro, Slovenija! Danes je čudovit in lep dan, zato naj bo z nasmehom in ljubeznijo obdan. In vsi, ki praznujete rojstni dan, vam želim ocean sreče, jezero ljubezni, potok uspehov in niti ene kapljice trpljenja, ker optimizem je ključ do pozitivnega življenja. Nič tazga! Dobra komunikacija med ljudmi poskrbi, da ne pride do nesoglasij in zamer, ker pogovor reši vsak problem in prepir, zato vedno povejte to, kar čutite in mislite in nikoli ne lažite, ker odkrit odnos ohranja vaš ponos in dostojanstvo in čist obraz je pravo bogatstvo, vaše veličanstvo. Haha! Vsak dan je nov začetek in nepopisan list, ki čaka na junaka, da ga počička. In od vas je odvisno, kakšna bo zgodbica. Ali bo vesela in bo srečen konec imela, ali pa bo sama drama, ki se konča razočarana. Ker dve možnosti imate, ali boste še naprej spali in sanjali, ali pa boste vstali, se smejali in šli svojim sanjem in naproti. Odločitev je vaša, točno to. Akcija, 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 gremo, gremo, zbudite se, ker dejanja govorijo več kot besede. In ne odlašajte z življenjem, ker med tem, ko sanjate o čudežnem vrtu, tam za obzorjem, zamujate vrtnice, ki danes rastijo pod vašim oknom. Med tem, ko sanjate princa na belem konju, zamujate konja, ki bi ga lahko jahali danes. Zato se ne zadovoljiti z malimi stvarmi, ampak raje sezi po zvezdami.